Pa se, Tinček, ni slabo ime veš. Pusti ime, to niše nič. Zdaj je ata skozi govoril, da nikoli ne vam pravi moški. Sploh nisem človek, da sem hujško žval. Šoli sem jaz same enke. Ata je rekel, da sploh možganov nimam. Pa sem pa enke v drugem razredi. Sem stopil noter zbornico, pa sem vrate dol zaprl, pa sem jih zaklenil. Pa sem pa ključ dol požar. Pa sem pa zakuril vse tiste papere s tistimi njihovimi ocenami vred. Bi mogla vidjeti, kako so skakali skozi okno. Vsi so se polamali. Jaz sem pa stal tam sred ojgna. Sred tistega dima. Pa tam se smejo. Pa sem pa ne zaradi spadal. Pa so me pa gasilci rešili. Sem pa prišel domov, sem pa... A, te je povedal, kaj sem naredil. Sem rekel, kdo si ne upa? Pa je ata rekel, da bi bilo boljš, da bi not vojgni omar. Si malo ga tudi zastopim, zato ker je, mama umrla, ko sem se jaz rodil. Samo tisto, kaj je rekel Pol, tisto me pa res čisto kraja potolklo. On mi je pa rekel, da bi bilo boljš, če bi mama vsaj pesa rodila. Da bi vsaj bajto čuo, pa je bila kakak koris od njega. Od mene pa nič.